Dober večer, jaz vse lepo pozdravljam v novem ciklusu, ki ga začenjamo z naslovom Zakotja v literaturi. Upamo, da se bomo dotaknili čim bolj zakotnih stvari, mogoče tudi manj vidnih ali mogoče celo nedotakljivih, lahko pa, da so vam tudi znane, pa mogoče ne govorimo toliko o njih. Naslov današnje teme je Vroče knjige. Pogovarjali se bomo o erotiki v literaturi, nekaj, kar pogosto slišimo, erotična literatura ali celo pornografska literatura. Spregovorili bomo tudi o teh izrazih, kaj nam pomenijo ali ne pomenijo, katere izraze je bolj primerno uporabljati. Moja nocojšnja gosta sta doktor Alojzija Zupan Sosič in Davorin Lenko. Pa jo bom na kratko predstavila, bom kar prebrala, ne bom improvizirala. Alojzija Zupan Sosič je redna profesorica za slovensko književnost na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete v Ljubljani. Rada predava, bere in piše, ukvarja se z več področji, v katerih je objavila razprave in knjige doma in v tujini. Sodobni slovenski roman, slovenska ljubezenska in erotična poezija, teorija pripovedi, spolna identiteta, literarna interpretacija, pripovedna empatija, romani Ivana Cankarja, slovenska književnost v evropskem kontekstu. Davorin Lenko je pisatelj in esejist, bivši glasbeni kritik, občasno napiše in objavi tudi kakšno pesem. Za knjižni prvenec, roman Telesa v temi, je leta 2014 prejel nagrado Kresnik. Te dni pa je pri Cankarjevi založbi že izšla njegova knjiga, novi roman z naslovom Bela pritlikavka. O romanih bomo seveda tudi več rekli in Davorin nam bo tudi kaj prebral. Zdaj bi pa jaz začela z enimi spomini na 70-ta, ko se jaz še spomnim, ko je v Jugoslaviji obstajala zelo zanimiva zbirka Erotikon, ki jo je izdajala beograjska založba Prosveta. Mislim, da je izhajala v 70-ih in v 80-ih. Tam so izšla prva klasična dela, pravzaprav Marquis de Sada, Georgea Bataille, Henryja Millerja, Bukovskega, Filipa Rota in tako naprej. In se spomnim, ta zbirka je bila v marsikaterem domu, ena izmed knjig, tako kot mogoče kasneje 100 romanov in tako naprej. To je bilo pravzaprav kar običajno, pozneje pa je začela v Sloveniji pri DZS izhajati zbirka Dotik. Ko sem prebrala nekaj stvari o zbirki Erotikon, sem šele videla, da je bila to zbirka, ki je bila pravzaprav, lahko rečemo, noro uspešna. Izdali so nekih 50 naslovov in posamezni naslovi so izšli v divjih nakladah, celo po 20 tisoč izvodov, recimo knjiga Crveni ban, ki je šla leta 1979, o tem bomo še kaj rekli, kjer so zbrane ljudske kvante Vuka Karadžiča, je izšla, je bila razprodana v enem tednu. In podobno. Zdaj pa mogoče za začetek, imate video mogoče kakšne spomine na te dve zbirki ali pa mogoče enostavno vprašanje, kakšno je bilo pa vajino srečanje s prvo knjigo, ki sta jo recimo razumela ali pa dojela kot nekaj, kar bi lahko rekli, da soli na področje erotične literature. Pa mogoče Davorin. Ja. Jaz sem še malo premlad, da bi ujel tisto val in erotiko in dotika. Mogla je biti tekom začetek moje srednje šole, konc osnovne šole, ne moram točno povedati, je nekako do mene prišla ta knjiga Tri hčere svoje matere, ki me je nekako je še zmeri dojemam kot eno najpomembnejših knjig mojega življenja iz njega razloga. Ne? Pa ne zgolj zaradi erotike, ampak oziroma o temu primeru govorimo že kar o konkretni pornografiji, ampak tudi zaradi tega, ker je to tako lahko berljiva, preprosta knjiga, ki pa v bistvu pove vse o naturalizmu. Mislim,
Celoten opus Zolaja bi, če nas zanima zgolj naturalizem, verjetno lahko skrčili v to knjigo in dobili iste informacije. V bistvu tam se, s to knjigo se mi je nekako odprla, ne, kaj vse erotika oziroma krovni pojem seksualnost v literaturi, kaj ponuja, kaj literatura prenese. Ne. In tudi mislim, da še dan danes lahko rečem, da je to definitivna knjiga, ko sem je prebral največkrat v življenju. Zbirke Dotik poznam delno. Nekaj časa sem imel celo ideje, da bi si jo kupil, ampak celotna zbirka, ampak do tega nekako ne prišla, tako da poznam neke drobce tu in tam. Popred spovedano zbirke Erotikon pa nisem slišal, dokler se mi nismo začeli pogovarjati za ta pogovor, ker mi ta literatura bivše juge oziroma založništvo ni blizu, ni poznano in je šlo očitno to povsem mimo mene. Ja, sem videla, da se prodajajo knjige Erotikona na spletu, tudi zbirka Dotik. Jaz sem prinesla na ogled Apolinera, 11.000 batin, podvigi mladega Don Juana. Zdaj pa še zate, Alojzija, isto vprašanje. Ja, jaz sem pa že toliko stara, da pa lahko rečem, da se spomnim. Jasno, to so bile zbirke, ki sem jih brala in ki smo jih brali. Se mi zdi, da včas ni bilo tako, no, ne vem, kako je zdaj, ampak te erotične, to smo si podajali en drugmu, nismo se nič križali zraven, bolj je bilo kaj tazga subverzivnega, bolj se nam je zdel fajn, ne. Jaz se spomnim zelo Crvenbana, zato ker sem jaz to študirala mrtv jezik, ne, ki je zdaj mrtv, to je bila srbohrvaščina. In smo to seveda vsi brali, to smo že vsi prej vedeli, še prednji je ta zbirka šla, ne, da to obstaja. Jaz se spomnim, da je bilo to toliko poceni, da dejansko kot študentka nisem imela veliko denarja, ampak te zbirke sva si pa potem s fantom kasneje, ko sem ga spoznala, kupovala skozi. Tako da to pa sva imela, ne, te različne. In jaz se zelo spomnim Plavetnilo neba, ker se mi je zdel tudi naslov tako dober, ne. Sicer se mi je takrat zdel, ko sem bila še niti začela, nisem študirati, malo zahtevna stvar, ne, pa sem rajši brala bolj literarizirane stvari. Recimo, potem, ki je prišel pa ta Dotik, ne, se mi je zdel pa tudi v redu, čeprav je bilo tam res več izbire, ne. Ker jasno, srbske te zbirke so bile večje, mislim, več avtorjev je bilo, ne. Po drugi strani se mi pa zdi, da je v bistvu ponujal čist neki zelo različnih stvari, ne. So bile to srbske, so bile hrvaške, je bilo to tuje, torej svetovna književnost. Zdaj se pa ne spomnim, a so bile spremne besede zraven ali ne. Ampak jaz vem, da smo se kar dosti naučili, no, ko smo to brali. Ja, te knjige od Bataja, Modrina neba, Plavetnilo neba, se jaz tudi spomnim, ne, ker je bila to prva knjiga iz zbirke Dotik, ki sem jo prebrala, ne, in sem jo potem posodila tudi vsem živim in sem vsakmu rekla, ne moreš verjeti, kaj sem prebrala, ne, moraš prebrati. Ravno zdaj, ko omenjamo tok tega Vuka Karadžiča z naslovom Crveni ban, sem tudi zasledila, da je to bila knjiga v tej zbirki Erotikon, ki je pravzaprav dvignila največ prahu in potem so nekateri pri založbi menili, da mogoče tudi zaradi tega, ker je bila to domača knjiga, ker ni bilo nekaj, kar je prevedenega, ker prevod nekako pomeni neko distanco, to so napisali nekje drugje, ne pri nas. No, in je bilo zanimivo, da ta knjiga je bila na teh, ki je bila, mislim, da dvakrat ali trikrat razprodana, torej najbolj pokupovana, hkrati pa so se ljudje tudi najbolj zgražali nad njo, ne, zakaj to sploh izhaja in pač umazanija in tako naprej. In je recimo en tak fenomen, da se ta dva odziva vedno, ali pa gre za en in isti odziv, pojavljata skupaj v paro, to zgražanje, hkrati pa tudi izjemno zanimanje. Nekaj, kar rečejo, ali pa rečemo, tega ne morem niti videti, ne, ampak ravno to hočemo videti, ne. Kako bi pravzaprav
komentirali to, mislim, z katerega koli vidika. Zakaj vedno v paru ali pa pogosto zgražanje in izjemno zanimanje? Ja, to je že res, kar se je povedala. Ne? Na nek način škandal oziroma zgražanje oziroma kakršnakoli močna reakcija ne, bo seveda zmeri spodbudila spodbudila zanimanje množic. Mislim, ne vem, na misel mi pride, čeprav se na te reči sploh ne spoznam, pa je tudi čisto druga stvar, ne, pred leti, ko je bil ta teroristični napad v Skandinaviji, ko je ta tako, ko je napisal, ko je imel ne vem koliko tisoč stranski manifest, ne, tega, če bi brez tega njegovega izpada, a ne, tega verjetno ne živ krstno svetu ne bi bral, a ne, s tem, da seveda, ker je to imelo takšno težo, a ne, se pa kar naenkrat vsi brali, a ne. In tudi recimo takle, recimo, zmeri kakršnakoli prepoved, pa naj bo to strani države, cerkve, pa karkoli, kakršnakoli močno odražanje nekakšne negativitete, ali pa kaj je to zmeri zmeri več ljudi to bera. Ne? To je en tak življenjsko dejstvo, se mi zdi, ki ga je pač treba vzeti v zakup. In je zabavno, sploh pri teh mejnih temah, ker jaz pa vseeno menim, da literatura je, vsaj to, kar jaz delam, ne, to je nekakšno varno igranje za ekstremi. A ne? Papir prav je prenesel vse, a ne? Poskušam po svojih najboljših možnostih vse skupaj čim bolj kako bi rekel, na čim višjemu nivoju, a ne, ampak še tak ekstrem v literaturi je še zmeri zgolj samo fikcija in samo črke na papirju, a ne. Zdaj, nekateri pa pač imajo težave s tem, kje se konča umetnost, kje se konča ekstrem v umetnosti in kje se začne ekstrem v dejanskem fizičnem življenju, a ne. Pa mogoče ti, Alojzija, če si mogoče kdaj kaj preiskovala ali razmišljala, a je zdaj recimo več, kako bi rekla, neke cenzure do literature ali mogoče bolj določeno, kaj naj bi kdo bral? Bom šla malo po sistemu, ne. Zdaj se mi zdi, da moramo vedeti, da je erotika lahko izvor več pol, več področji. Ne? Na eni strani je lahko erotika izvor zabave oziroma utehe, recimo to je bil crven bana, ne? Ker to je šlo za to, da se pokaže recimo, kakšen je narod, a ne? Da srbski narod ni samo čist, tako kot je bilo recimo tudi pri nas problem, ko je Štrekl zbiral ljudske pesmi, ne? So dovolili, da se dajo not v zbirke samo ljubezenske pesmi. Zakaj? Zato, ker slovenski narod je čist in resen in svinjepisja not ne bomo dajali. Ne? Ker to so rekli, torej, pornografske pesmi, to je svinjepisje, ne? To je svinerija. Zakaj bomo to dali? Ja, to je bilo to. To je prav izraz, svinjepisje. In tega mi not ne bomo dajali, bog ne deja, ne. No, ampak potem, ko je bila pa seksualna revolucija, ne, mislim, da je zdaj 50 let, pa bi morali malo več govoriti o seksualni revoluciji, ker to je bila zelo pomembna revolucija, ne samo zato, ker je prinesla kontracepcijska sredstva, ampak zaradi tega, ker se je začelo malo razpravljati o ljubezni in seveda o erotiki, ne samo o vojni. In zakaj se zdaj zelo veliko politikov, pa recimo tudi pomembnih ljudi, malo posmehne, ko reče, tisti hipi, tisti hipači, ne. Ja, to so bili ti postranski učinki, če so bili zadrugiran, pa če pol so ležali tam po tleh, to so postranski učinki. Ampak v bistvu pa se ne zavedajo, da je, mislim, se dobro zavedajo, zaradi tega hočejo to revolucijo znižati, minimalizirati. Ampak jaz mislim, da bi morali, ki je 50 let nazaj, govoriti o tem. Erotika je bila prostor subverzivnosti vedno. Zakaj je Cankar dal naslov erotika svoje pesniški zbirki? Lahko bi dal karkoli, ker v Sloveniji do erotike so se dali naslovi pesmi, pesmice, poezija in tako naprej. On je pa takrat se posvetoval s svojim bratom, ki je bil duhovnik, pa župančičom, pa še s parmi ljudmi in je rekel, fantje, jaz moram dati tole res en provokativ naslov, zato ker hočem razbiti
tradicionalno moralo, cerkveno moralo, tradicionalno moralo. In je dal naslov, čeprav je že vnaprej vedel, da bo recimo zelo slabo to sprejeto, nisi pa mislil, da bo je to požgal, to pa tudi ne. No, to pa spet daleč ni šel. Torej, erotika je lahko zelo različna, ne? Lahko je samo nek prostor užitka pa recimo zabave, ne? Da vidimo mi, kaj še nekdo dela, recimo, ne vem, beremo ljudske pesmi pa si rečemo, vse stare mame so pa že tudi to vse imele, te izraze, pa takole so se dobro zabavali. Ne? Po drugi strani je pa v umetnosti lahko to prostor subverzije in prostor drugega prostora, drugačnega prostora. Ne? Zaradi tega se pa erotična tema čist vedno problematizira kaj. Ne? Naprimer, ne vem, zakaj se pa nikoli ne govori o vojni temi, da ni bila prav opisana ali ne vem kaj. Skor nihče ne reče, zakaj so ti prizori recimo preveč kruti, preveč je vplivalo na mladino, ne vem kaj. Ne, vojni roman se tudi vedno nagradi, vojna je vedno bolj pomembna tema, ljubezen pa erotika, to je pa nekaj, kar je recimo minornega, ker to je čisto intimno. Čeprav družba hoče to, ne, družba nas je to naučila, da je to samo naša intimna stvar, da o tem se tudi ne govori, ne, to povemo sem svojem ljubimcem, prijateljem, tako naprej, in tudi čim manj piše. Zaradi tega se je pa tudi recimo, je bil ta fenomen Maje Vidmara, ne, ki je svojo prvo zbirko izdala Razdalje telesa. To je bilo v 80-ih letih, je bila ena zmed redkih zbirk, ki je bila razprodana. Zakaj? Ker je bila zelo erotična, ker so moški takrat priznali, da, mislim, moški tako in tako dovolijo ženski, da lahko tudi o erotiki piše, a ne? In hkrati pa zelo radi pokukajo, kaj ženska misli o erotiki in takrat je bilo to, ko se je okrog po kuloarjih širilo, a veš, da je napisala ena zelo mlada erotično zbirko, dajmo, to pa moramo, ne, pa Sfirbca so že potem pokupili, recimo, ne. Se pravi, ogromno različnih recepcij, kar si ti prej rekla, ne, ali zgražanje, ali recimo čudenje, ali odklanjanje, je pa dejansko, da tiska zelo odklanja erotiko, ne, s tem tudi nekaj pove. Pove o sebi. Ker Miller je rekel, da delimo ljudi v dve skupini. Eni so aseksualni, eni so seksualni. Rekel pa je, bojte se aseksualnih. Se pravi, tist, ki reče, mene erotika sploh ne zanima. Mene zanima, sam ne vem, ekonomija, pa ne vem, kako pa oni piše, to mu je erotik, to je minorna tema in tako naprej. Tist je pervertiran, se pravi, ima malo problemov sam sabo, nam bo enkrat mogoče kakšen nož v hrbet zabil, ki mi sploh ne bomo vedeli. Ne. Recimo, Vitomil Zupan je bil velik fenomen tudi zaradi tega, ker je vse to, kar je dejansko delal, tudi potem pisal, ne, in je znal iz tega, ko so skozi se tudi norce delali z njegove erotike, je znal pa še biznis narediti, ne. To je pa tudi nekaj. Ja, recimo, zelo pogosto je tudi, kdaj kaj prebereš, pa zaslediš literatura, resna literatura, pol je pa ta erotična literatura, ne, čeprav seveda je erotična literatura lahko namenjena zgolj eni, recimo, zelo preprosti zabavi ali pa hecom in je seveda tudi literatura, ne. Zdaj pa dajmo malo z izrazi, recimo to svinjepisje, kar si prej omenila, ne, to je en tak čudovit slovenski izraz. Kaj pa, recimo, kako se pravzaprav imenuje? Imenuje se erotična literatura, včasih kdo reče tudi pornografska, to sem jaz rekla, pa mi je Brane, ki tam sedi, rekel, da odgovorim na robe. In kako pa recimo v drugih državah, Francija, Anglija, Amerika, ki na vzhodu, ne, kako jo tam imenujejo? Ja, jaz, ko sem delala magisteri iz erotike in poezije, sem že tudi naletela že pri profesorjih na to, da so rekli, s tem se boš ukvarjala, a jo, tako kukrčeš, no, se to bo pa kar tako, jaz bom to ob večeru malo prebrova, ne, ker boš ti zdaj tlele naklepala. Tako da sem v bistvu morala res veliko prebrati, ker dejansko se z erotiko pa ljubezni ukvarja zelo veliko filozofov, pa zelo veliko psihoanalitikov, ne ukvarja se pa veliko literarno vednih strokovnjakov. In sem jaz potem te stvari nekako poskušala še na to področje, malo francosko, pač sem, kakor sem mogla, pogledala po različnih področjih in sem gotovila, da je razlika, je opredeljena seveda med ljubeznjo, erotiko in pornografijo.
In če recimo, ne vem, hočemo eno stvar, ne, če smo v problem, mislim, če imamo problema, je nekaj ljubezensko, ponovat nimamo, ne, a je nekaj erotično, najtežje določimo mejo med erotiko pa pornografijo. Ampak so tudi za to kriteriji, tako da se tudi to da. Se pa recimo vedno, to so zgodovinske kategorije. Ne? To, kar je bilo pred 50 leti pornografsko, je danes erotično. Desat je bil pornografski, ampak danes ga razumemo kot erotičnega razne katerih prizorov, ki so recimo pornografski, tudi zaradi tega, ker ga gledamo skozi filozofijo in ker ga je Georges Bataille pa Lacan sta ga popolnoma prevrednotila recimo. Ki je pa on živo, pa se sami vemo, da je bil zaprt, ne, pa da so ga imeli kot zločinca, pa kriminalca, pa tako naprej. Ne. Danes pa, dobro, še vedno komu se zdi zelo, ne vem, kako bi rekla, čudne, nenavadne, ampak je že filozofsko zelo utemeljen in zelo redki še rečejo zanj, da je pisal pornografsko književnost. Konec leta 2012 mi je dal Brane Mozetič en rokopis za prebrati, pa je rekel, preberi to, to je zelo zanimiv rokopis, kot da sploh ne bi nastajalo v Sloveniji, ker je bil seveda kompliment. In to je bil rokopis romana Telesa v temi od Davorina, ki je potem izšel pri zbirki Alef in zdaj, ko že omenjam zbirko Alef, naj omenim, da je zbirka Alef zaradi nizke podpore Javne agencije za knjige v nevarnosti, da bo prenehala obstajati in ob tej priložnosti vas vabim, da jo podprete s podpisom na peticiji, spletni peticiji. Roman Telesa v temi leta 2014 je dobil za nagrado Kresnik. Seveda te bom prosila, da prebereš odlomek, prej pa mogoče še, da poveš, kje je nastajal ta roman v tvoji glavi, ki ni, če ni bilo v Sloveniji. Odkot si črpal? V bistvu sta dve fazi, a ne, ki sta se pač nekako združili v eno. Ena je pač nekakšno moje... zelo nenavadno, pa vsaj nekonvencionalno raziskovanje lastne seksualnosti skozi obsesiven strah pred rakom na modih. Drugo je bilo pa to, da sem bil takrat še zelo pod obtisom diplomskega seminarja, ki sem ga delal na primerjalni književnosti in sicer prav o Desadu. Ne? Tako da tukaj ste se združili nekako ta teorija in praksa, ne? To je bil nekak ta mindset, iz katerega je pol nastal ta roman, ki je bil prvotno, pravzaprav kratka zgodba, ne? Ki se mi pol tudi nekaj pošilo po teh natečajih, ni bilo za vsega skupaj nič. No pa sem pa v bistvu ugotovil, da pač, ker je sestavljen roman, takrat še zgodba, ker je sestavljena tak, da v bistvu lahko nadaljujem kjerkoli, s čimrkoli, a ne? In sem nadaljeval in... Pač na neki točki je stvar prišla količinsko dovolj za romana, ne, pa sem seveda stvar še malo uredil, ampak ja, prav ta teorija in praksa, to je bila tista gonilna sila, ki je vse skupaj omogočila. Mogoče najbolj, nam rekel eksplicitn, ampak žmohtni deli tega romana so pač te v tej Nemki, Anet. Anet, da, moja Anet. To je bila odurna, odvratna ženska. V svoje salo in strije je dopustila vtihotapiti se bolesni obscenosti, ki pa ni bila negaljna, temveč potrjevalna. Njen razpust telesnosti je bil spomenik življenju in ne smrti, čeprav je ta seveda vedno ždela, kot pri takih obrobnih bitjih vedno ždi, tako je za vogalom. Zrasla je v mazaniji med bolhami in svinjami in pravila je, da je eden njenih najstarejših spominov iz otroštva prizor, kako je na dvorišču njihov pes natepaval po tepuško psico.
O stvarih, ki niso bile povezane s fukanjem, kalsanjem ali onegavljanjem, ni veliko govorila. Ni imela pojma o politiki ali umetnosti. Rada pa je gledala televizijo, smešnice, skrite kamere, skeče in podobne bedarije. Včasih smo na internetu iskala amaterske pornografske posnetke, najraje seveda nemške. To, daj to je, zaklicala in pokazala na kakšen link, jaz pa se moral kliknati nanj. Potem pa prisiljeno stokanje, ukoliko je posnetek sploh imel zvok, grde babe, fisting, zavajoče ritne lukne, scanje. V denarnici je nosila staro polaroidno sliko velikega tiča v erekciji, vendar o človeku, ki so mu te genitalije pripadele, ni nikdar spregovorila, čeprav mi je sliko večkrat mimo grde pokazala, ko je kaj plačevala. In tak krajši odlomk. Hvala za ta odlomek. Ne, mogoče bi ti, Alojze, kaj povedala o romanu. Kakšni so bili tvoji vtisi? Ja, jaz sem bila vesela, da sem bila glih takrat v Kresnikovi žiri in glih predsednica. tako da sem lahko tudi malo navijala. v glavnem sem bila vesela po vseh teh letih, bolj sušnih letih glede erotike, pa erotične književnosti, se ni problem pisati erotiko, ne? Ampak problem je pisati kakovostno erotiko, se mi zdi. Sej erotične doživljaje lahko beremo tudi v različnih časopisnih rubrikah, pa te erotične zgodbice, ki so vsej tega, ni v današnjem času malo, tole moramo reči. Ne? Ampak kvalitetne erotike je pa malo, po mojem mnenju. In to se mi je zdelo pa tudi, da je v bistvu v romanu tako dober različne spolne prakse prikazal, pa še na strukturni ravni, da se je videlo nekaj drugače. Ne? Ker večinoma se uporablja za erotično književnost realizem ali pa naturalizem in potem se lahko gre, če gre za pornografsko književnost, v tako imenovano pornografsko karakterizacijo, ker je čisto enostavno narediti. Ne? Zelo težko je pa najbolj fizične občutke spraviti še v nekaj drugega, kot je fizično. Ne? In to se mi zdi, da se je Davorino posrečilo in sem jaz tudi zelo uživala, ko sem to brala in sem rekla, končno je prišel, pa še prvenec je bil. Ne? Tako da se mi zdi, da, ne vem, jaz sem videla tudi različne dialoge, ne, zdaj to potem ne smeš povedati, ne, avtorju, da je mogoče to bil dialog z Zupanom, z Millerjem, tako naprej, ne. Ampak zakaj ne, ne, sej, jaz mislim, da je to pohvalno, če recimo rečemo, da smo dobili asociacijo na kvalitetno erotično literaturo oziroma na nekaj, kar že mi imamo, ne, v svojem kanonu, zdaj smo pa še sam recimo ta roman zraven premakli oziroma si lahko pomagamo s tistem, kar že poznamo. Ne. Pa se mi zdi zelo dober, no, je, da v tem romanu, ne, ker erotika bi mogla biti subverzivna, se pravi, bi morala prinesti nekaj novega. Kaj je ta roman novega prinesel po moje? Prinesel je to našo sterilnost, ki jo imamo, to čistunstvo, ne, je malo bombardiral, ne, ker dejansko mi, oziroma mediji, ne, ki skozi propagirajo čisto telo, ne, se pravi telo brez vonja, to je to umetno telo in potem ti, se, mislim, vi, ti, no, ne vem, namirno potem te umazane, ne, ker vem, da je več, ker ti je to tudi provokacija, ne, umazane, debele ženske, drugačna telesa, starejša telesa in tako naprej, ne. Se mi zdi, da je to res nekaj, kar je bilo v tem trenutku, ko je bil roman napisan nekaj novega. In to smo res, res rabili. Tudi recimo, ne vem, moji študenti, ko berejo, rečejo, ja, končno smo pa tudi videli, da je tudi to možno, ne. Se pravi, čist vsak bi moral imeti ta občutek, da smrdi, a ne, ker te mediji naučijo, da se moraš mazati gor pa dol, pa tam pa dol, pa tako, ne. In pa si pa rečeš, ja, sej, se v romanu pa tudi ni bilo to, ne, se pravi, da je tudi to v redu, tako da se mi zdi, da ima tudi spoznavno funkcijo, ne, če rečemo, da ima literatura tudi spoznavno funkcijo. Ja, torej nekako se vse bolj približujemo, kaj bi bila kvalitetna erotična literatura, ne, ko ti praviš, da prinaša tudi nekaj subverzivnega ali pa nekaj novega ali pa nekaj, kar je recimo kontra nekemu mainstream prepričanju. Novinar
Pero Kvesič je v hrvaški reviji Start leta 1978 razmišljal, da morda ne gre toliko za odpor do same erotike, ampak do načina pristopa k erotiki. Recimo, govor o seksualnosti je dovoljen, kadar, lahko bi rekli, namen posvečuje sredstvo. Recimo, o tem se lahko govori, ne vem, o demografiji, pa kadar govorimo o prirastku prebivalstva. Potem recimo na sodišču, kadar gre za procese, je pač dovoljeno seciranje. Morda se včasih zapre za javnost, ne? Potem recimo v medicini ali pa znanosti, nekakor pa ne v literaturi, ker je recimo to, ko bi rekla, ker je cilj užitek, ki velja za neproduktivnega, ne? Samega po sebi. Je pa recimo zanimivo, da so tudi pri tej zbirki Erotikon za začetku izdali Foucaultovo zgodovino seksualnosti, mogoče tudi z neke previdnosti, ampak tudi zaradi tega, ker je pač to pomembno filozofsko, sociološko delo, kmalo bomo dobili tudi četrti del, ki bo šel posthumno. In sem se ob tem spomnila ene anekdote, ki mi jo je povedal Aldo Milohnič, ki je bil pred leti, ko je bil v vojski JLA, je bil knjižničar in je rekel, da je bilo to delo zgodovine seksualnosti najbolj sposojeno in največkrat vrnjeno. Ker so pač vsi pričakovali, da nekaj, ne vem, kaj noter piše, tako da platnice so bile zguljene, notranjost pa ne. Je pa bilo očitno tudi neko, verjetno zlasti vojski, hlepenje po tej literaturi. Kakšna je pa pravzaprav proizvodnja te erotične literature danes? Že prej sem omenila, da lahko preberemo veliko tekstov, seveda tudi online je mogoče najti vse mogoče, vse žive smeti. Nekako je tudi vse več te obsesije po izpovedovanju, tudi kot je rekel Foucault, da postanemo s tematikami, ki so nekako skrite ali nam povzročajo zadrego, se po drugi strani obsesivno izpovedujemo, kdo smo, kaj počnemo v seksualnosti, kakšno je bilo naše otroštvo. Danes recimo vsi vemo za 50 odtenkov sive, ne, iz tega nisem prebrala, me nekak niti ne zanima. Tako da mogoče je celo danes nekakšen izbruh te tako imenovane erotične literature, ampak je subverzivno, preprosto vprašanje. Ne vem, kako, Davor, in mogoče, kako ti spremljaš, kakšni so tvoji vtisi? Spremljam v bistvu zelo malo, glih, kar se tiče teh 50 odtenkov sive, bi nekaj povedal. Jaz sem, ko je pač to glih ven prišla, ne, v slovenskem prevodu, sem nekje zasledil, nekdo je omenil, ne vem, uživo v časopisi, na internetu, nekaj v povezavi z Desadom. Ne. In jaz sem mislil, zanimivo, ne, in grem na pošto nekaj poslati in vidim tam 50 odtenkov sive, ok, bom vzel, ne. In sem v bistvu dejansko sem se ful zabavil do ene 200 te strani, ker sem dejansko mislil, da gre za parodijo. no pa sem pa videl, s časom ugotovil, da ne gre za parodijo in sem tudi na eni 220 strani obupu končal zaključil. Ne. Pa je pa tudi recimo druga plata. Ne. Ravno zadnjič smo imeli eno družinsko kosilo, in je neka punca tam, recimo mojih let, plus minus par, je rekla, da sploh ne bere, da nikoli ni veliko brala, ampak da to trilogijo ali štirologijo ali kar koli že je, da je pa požrla, a ne zdaj. A je to dobro ali ne? Je v redu, nekaj je prebrala. Zdaj, če je kaj potegnila od tega, super zanje. Mislim, nem glih rekel, da je slabo, a ne, ampak mislim pa, da bi lahko veliko boljš, ker recimo pred sad imamo vsaj filozofijo, tukaj je pa samo 50 odtenkov sive. Tukaj je pa v bistvu samo en obrazec, ena dinamika, ki se ponavlja skozi večnost in je, ne vem, no. Bil sem sicer mnenja, da sicer filma nisem gledal, ampak sem mi pravil, da je še slabši kot knjiga, čeprav sem bil mnenja, da to že praktično ni mogoče. Vi pa sem to še omenil, ja, da
da se sam vedno bolj nagibam nekako v smer, prej, ko ste glih govorili o terminologiji. A ne. Erotično mi je veliko, zmeri bolj sterilno, pornografija pa zmeri bolj prazno, eksplicitna, zato se zmeri bolj sam, kar se tiče mojega dela, zmeri bolj nekako nagibam k temu splošnemu pojmu seksualnost. To sem šel v bistvu hotel kot dodatek, ne? Ker je eno tumač v eno smer, druga je pa tumač v drugo smer in nek krovni pojem seksualnosti mi pa odgovarja. Pa mogoče še ti, Alojzija, šla sem pogledat tudi na spletno stran te prosvete, založbe, ki je nekoč izdajala Erotikon in zdaj videla sem, edin, kar sem zasledila, je ogromno seksualnih priročnikov, ne? Ni pa romanopisjev na to temo, ne? Literature. Ja, zdaj v današnjem času je moderna tako imenovana sekrecijska umetnost, ki se bolj v filmskih industriji kaže. Ne? To pomeni umetnost izločkov. Se pravi solze, to so te zdaj žajfnice, ne, španske nadaljevanke, potem sperma, to je so pornografski, ne, pa kri, se pravi grozljivke čist, motorka 6, 7 in tako naprej. Ne. Se pravi, to je zdaj tisto, kar denar dela, ne. Se pravi, ljudje to hodijo gledati. Ampak to je za, kako bi rekla, množično občinstvo. Ne. Zdaj, v književnosti se tudi že malo iz filmske industrije to, recimo, pretapla, ne, se pravi, da bi tudi že, seveda, če ti narediš 50 odtenkov sive, pa ti jo tako reklamirajo, kot so jo, ne, potem grozno zaslužiš, ne, jasno. Zdaj, zakaj je to tako uspešna 50 odtenkov sive? Zaradi tega, ker računa na poprečnega bralca. Poprečen bralec pa pozna stereotipe. Ne, in stereotipe mu ti daš, nič mu jih ne miniraš, nič mu jih ne prežvečiš, ampak mu daš take in te stereotipe prebereš in on, ko bere, si reče, aha, to poznam, a ja, to je to, aha, to si tudi jaz želim, da bi bila posiljena na tak način ali pa v tem smislu, ne, ali pa jaz si tudi želim nasilnega moškega ali pa, ne vem, takega lepega, bogatega in tako naprej, ne, ampak v bistvu pa nič drugega, samo ponudi znane vzorce. Ne. Zdaj, tista kvalitetna književnost mora pa ponuditi tudi nekaj neznanga, se pravi to, kar še ne poznamo. Zato tudi Roland Barthes prav, da lahko uživamo ob znanem in neznanem. Ne. Nekateri sam ob znanem samo modele morajo imeti. Ne. Ne bo nikoli ti prebral recimo Telesa v temi, ne. Ker to tu ne bo, bo začel pa bo nehal, ker bo rekel, ja, zakopaj to zdaj, fisting, to sem že nekaj prebral, pa ne vem kaj, zakopaj more to spoh biti nota, ne, recimo, ne, pa bo nehal, ne, se pravi, on bo moral dobiti, torej tak bralec, ki samo obznanem, to je ta poprečen bralec, ne, ta bo moral dobiti dominantnega moškega, žensko ubogljivo poslušno, se pravi te patriarhalne vzorce, potem tiste klasične sadomazo vzorce, ne, eden z bičem, eden ne in tako naprej, ne, eden v hlačah, eden tako. Se pravi, vse te more dobiti, zato ker to je on že videl nekje v pornografskem filmu, enkrat je že prebral, že pozna, ne, ne sme dobiti nič novega. Ne, in to je recimo, se mi zdi v današnjem času, problem, ker se vedno izpostavlja uspešnost knjige. Ne? Se pravi, ja, ta knjiga je zelo fajn, zakaj pa je fajn? Ja, zato, ker so jo prodali 50 tisoč izvodov, recimo. Ne? Ampak prej, ko si pa ti rekla, teh 20 tisoč izvodov, včasih pa to nisam to pomenila. Ne? Recimo, Milan Kundera je bil, neznosno lahko zbivanja, je bila uvrščena na seznam uspešnic je bila 8, to je kar zelo visoko, ne? Ampak to je tudi kvaliteten roman, recimo. V današnjem času pa, če je uspešnica, zelo redka je res, no, zdaj jaz skor ne vem, katera bi bila, da bi bila bestseller, pa da bi bila tudi potem še kvalitetna. Pri erotiki pa je ravno tako kot pri književnosti. Če ti ne greš čez horizont pričakovanja, se pravi, če čist nič novega ne ponudiš, če nisi čist nič izviren, če nisi razdrl nekaj, pa tudi nasilo, ne, vse recimo tale roman Telesa v temi eni ne morajo brati, pa ga bojo mogoče bralci šele čez 10-15 let prebrali. Ampak nič hudega. Je pa nekaj novega prinesel, ne? Zato je recimo pozitivno. Vse zdaj govorimo samo o tem romanih, se mi imamo v slovenski književnosti zelo veliko kvalitetne erotične literature. Ne?
in poezije, in zelo trenutno, tudi romanov. In tudi, torej imamo dosti, da ne bi kdo mislil, da nimamo. Ne. To je recimo zanimivo, ko si rekla, ne, ta horizont pričakovanj, kako biti uspešen, ne, da delaš na stereotipih. Ne. V resnici se mi pa zdi, da nas pa skozi z oglasi in z vsem zavajajo. Recimo, če že pogledaš preprost oglas za delo, prvo je, pridite in se predstavite, kako ste inovativni. Ne. Ampak jaz sem prepričana, če kdo pride, da je res inovativen, bojo rekli, ma ta je zmešan. Ne. Mislim, ne bo prišel daleč. Nadaljujmo še malo s tem, pa potem bomo šli spet k novemu romanu. Pisatelj Lawrence je nekoč rekel, da ima vsak telesni del pravico do enakopravne obravnave. Recimo, če lahko v lirskih pesmih omenjamo lase, zakaj ne bi tudi spolnih organov? Ne? To sem zasledila in se mi zdi taka fajn misel. Zdaj pa, ko smo že pri enakopravnosti, kakšen je pa pravzaprav delež avtoric v tovrstni literaturi? A je manjši, a je recimo to pravilen vtis? Jaz recimo poznam najbolj in prva, ko sem jo slišala, je Anais Nin. Ne? Ja, ravno takšen delež je, kot je tudi delež na splošno pisateljic in drugih spolov. Do recimo pred kratkim so bili pač moški vse posod, jih je bilo več, ne? Zdaj se pa zelo, zelo spreminja to. Tako kot recimo trenutno recimo v Sloveniji več pesnic bolj kvalitetno piše kot več kot moških, ne? Tako tudi lahko rečemo, da dejansko zdaj že kar dosti žensk piše kvalitetno erotično književnost. Recimo mi poznamo, ne, Nobelovko Elfride Jelinek, recimo, ona je bila, takrat, ko je dobila Nobelovo nagrado, so ravno potem vsi tudi udrihala, zdaj bo pa ona marksistka, pa ona, ko piše, recimo, o protipatriarhatu in tako naprej, zakaj je ona dobila, ne, tudi takrat so bile, čeprav je Nobelova nagrada, recimo, ena taka stvar, kateri bi lahko zaupala, ne, ker je 17 ljudi v žiriji, ampak kljub temu so bile, recimo, takrat tudi pripombe, zakaj je ona dobila, pa da piše preveč erotično, ne, recimo. Jaz mislim, da je zdaj se zelo izenačilo to, recimo. Ne moramo več reči, da si, ne vem, moški več upa, ženska več upa. Mogoče na začetku so res ženske, ki so pisale erotično literaturo, skozi vodile nek dialog z moškim, pa so ta falogocentrični jezik kar ponovile, ne, ker niso imele drugega, ampak zdaj sem zdi, so si pa tudi svojega že ustvarile. Tako da. Recimo tudi že v zbirki Erotikon je šlo tudi delo ameriškega avtorja Huberta Selbyja, Zadnji odcep za Brooklyn, ki vse za moj občutek nekako mogoče, meni se je tako zdelo, malo pada ven iz te tematike zbirke, ne? Ker so, tema je pravzaprav niti ne toliko seksualna eksplicitnost, ampak socialna eksplicitnost, ko sem jaz razumela, pač to neko življenje v New Yorku, v revščina, ki je bila pravzaprav zelo razgaljena, govori recimo tudi o sodi, kruti o sodi prostitutke, tralala, in pa o kulturi, subkulturi transvestitov oziroma drag queens, ker je bilo pravzaprav takrat zame prvič, da sem nekaj takega sploh prebrala. In pravzaprav niti ni seksualnost toliko v spredju, ampak se mi zdi, da je dostikrat homoerotična literatura ali literatura, ki obravnava drugačne spolne identitete, recimo tudi transseksualne ali pa nebinarne, pogosto tako je označena za seksualno ali pa za erotično literaturo, ne da bi v resnici imela zasluge za to. Moče kakšen komentar. Ja, to je pa že v bistvu pomankanje izrazov. Ne? Če imamo recimo lezbična pa gejevska, ja, ampak zdaj kako bomo pa recimo dali LGBT, ne? Potem se pa recimo ta, ne vem, homoerotična oznaka, ne? Ki je v bistvu oznaka za usmerjenost, spolno se zdaj recimo, ne, ima pa v
jedro erotiko. Ne? Tako da lahko zdaj mislimo, mogoče kdo misli, da gre samo za erotiko, ampak gre pravzaprav za usmerjenost. Ne? Pa ti si prej rekla David Herbert Lawrence, ne? Si ga prej omenila, on je v bistvu, se mi zdi, zelo dobro pornografijo definiral, tako čist enostavno. On je rekel, da je pornografija skrito, da je zvito božanje skritega mesta. Ker so njem tudi učitelj, ne? Da je napisal Ljubimec Lady Chatterley, da je to pornografski roman, kar absolutno ni pornografski roman. In tudi zaradi tega, ker so ga hoteli odpraviti, ne, če mi damo nekomu oznako pornografija, to pomeni, da je trivialno, to pomeni, da ga ne bomo obravnavali v ožjem kontekstu in ga bomo dali izven vseh teh kanoniziranih stvari. In Lawrence so hoteli dati zaradi tega, ker se je ukvarjal tudi s socialnimi razlikami, to, kar si rekla, ne. Ker skozi erotično temo, če je kvalitetna, boš ti pokazal tudi na napake družbe. Seveda je pa tudi tako, kot je rekel Roland Barthes, ne? Barthes je rekel, da je razlika v erotiki in pornografiji ta. Erotika vznemirja domišljijo, medtem ko pornografija vznemirja telo. Zdaj pa, ko smo prej rekli, kaj je boljše, kaj je slabše, ne? Jaz mislim, da je to odvisno, kaj rabimo mi v tistem trenutku. Jaz nisem proti pornografiji, ampak recimo vseeno pa vendarle moramo včasih določiti, kaj je erotično in kaj je pornografsko. Ker pa da bi dali pa recimo osnovnošolcem brati pornografsko berilo, če imamo recimo eno bolj kvalitetno erotično, zakaj pa recimo, ne? Moramo vedeti, kaj kdaj rabimo in kdo to rabi, ne, se mi zdi. Sej, to pa je že vedno teorija recepcije, se je s tem ukvarjala, ne. Mogoče, Davorin, ko pišeš, a razmišljaš, a je mogoče vzburiti ali pa vznemiriti oboje in domišljijo in telo? Ja, to je nekak ideal, ne? v bistvu bi se še samo malo navezal na prejšnjo vprašanje, ne? In sicer to glede gejevske, lezbične, zdaj a je to a priori erotično ali ni, z nekakšno anekdoto. Ne? Eden mojih najljubših filmov je Apokalipsa zdaj, ki se dogaja v času vietnamske vojne. A ne? V bistvu ta film posod, mislim, na vseh seznamih vojnih filmov je, a ne? Ampak kar mi je zanimivo pri tem je to, da je to v bistvu samo film, ki se dogaja v času vojne, govori pa o vsem drugem. To govori o nekom iskanju človečnosti itd. A ne? Samo pač po naključju se dogaja v Vietnamu. A ne? In glih ta... Ta koncept mi je ful zanimiv, a ne, v bistvu govoriti o enem, povedati pa nekaj drugega, a ne. Tudi to je nekak ideal, a ne, to kar poskušam. Vedno bolj me recimo zanima, tak bom rekel, ko sem pisal Telesa o temi, pa tudi Misantropolis, a ne, me je mogoče najbolj zanimalo, če se recimo predstavljamo nek seksualni vzgib, a ne? Me je bolj zanimal ta output, tista, kar pride iz tega vzgiba ven, tista, kar se manifestira v intimnem odnosu v družbi itd., a ne? Zdaj, v zadnjih dveh, treh letih, z vrhuncem, recimo v zadnje pol leta, a ne, gre to strmo vzgor, me zanima pa tista, kar pride pred tem vzgibom, torej ta bolj ali menj psihološki vzgib, zakaj? Zakaj je recimo fetišizem? Zakaj? Ker na vse zadnje, to so povsem absolutno človeške stvari. Ne? In tudi recimo pornografija da samo fizično manifestacije tega. Ne? Mene pa zmeraj bolj zanima psihologija tukaj zada. In ta nov roman Bela pritlikovka je zelo v tej smeri in kot zgleda bom šel še bolj v to smer, ker me, pač tja me vleče v to smer. Ne? No, zdaj smo prišli do Bele pritlikovke, ki je ravno kar išla. Prej nam kaj prebereš, nekaj si že omenil, da te je zanimalo raziskovanje, ne? Tudi to je zanimivo. Pisanje je pravzaprav tudi raziskovanje. Koliko časa si opisal in zakaj tak naslov? Belo pritlikov, ko sem začel pisati praktično takoj, ko sem oddal Telesa v temi, to je bilo
konc leta 2012. S tem, da res intenzivno zadnje leto pa pol. Ne? Je to malo bolj obsežno, ker recimo Telesa v temi sem napisal v 4-5 mesecih. Ne? Je bila zelo strnena, zelo fokusirana tukaj, pa je pa pač 4 in več leta človek ne more biti toliko fokusiran. Naslov je pa tak, v bistvu gre za ljubezensko zgodbo, ali pa zgodbo o ljubezni. Ne? Bela pritlikovka je specifičen tip zvezde, ki je izjemno mehna in ima izjemno veliko gostoto. Ne? Pridem do dela z ljubeznijo. Zdaj, če se pa ta bela pritlikovka nahaja v binarnem sistemu, torej v sistemu dveh zvezd, pa zaradi svoje mase lahko in gravitacijskega polja, lahko iz druge zvezde črpa materijo, snov. S tem veča svojo maso, veča svojo gostoto in če preseže to kritično maso, jo raznese. To se mi zdi ena taka ultimativna astrofizična ljubezenska zgodba. Ne? In v bistvu sem ta naslov sem iskal zelo dolgo časa. Ne? In kot pri Telesih v temi sem tudi zelo ponosen na naslov. Naslov se mi zdi, da je izjemno pomemben in na ta dva naslova sem zelo ponosen. In ja, v bistvu v romanu se o temu ne govori, o nobenih astrofizičnih pojavov. Že kar na začetku pač obrazložim, kaj bela pritlikovka je v nekakšni opombi in to je to. Ne? Hvala za razlago, zdaj pa bi še kaj slišali, kakšen odlomek. Se pravi, iz čisto svežega romana, ki je šel par dni verjetno, ne? Pred par dnevi. Ja, in jutri je pa tiskovna konferenca v konzorciju. Morda bi še sem to omenil, da je z razliko od Teles v temi tale veliko bolj linearen, mislim dejansko lahko govorimo, da je linearna. Ne? Torej, glavna junakinja je punca, ženska z imenom Marija, da ne bo pomot. Nazaj v Berlinu, v zavetju domačih sten, hipotetični seksualni scenariji. Parafrazirajoč tiste modele, ki radi nabijajo od zadaj in žensko sprašujejo, kdo je tvoj očka, med tem, ko jezdi ljubimca, sicer nekoliko nežneje, a preudarno in neosmiljeno, sklonjena, naden, tik ob njegovih ustnicah, tole. Kdo je tvoja mamica? In ko razen odprtih ust in velikih oči ne dobi nobenega odgovora, a sem jaz tvoja mamica? Povej mi, baby, kdo je tvoja mamica? Bliža se izlivu, čuti ga, utripa, pulzira, skoraj tam, skoraj tu. In, a sem jaz tvoja mamica? Povej mi, sem tvoja mamica. Pozneje si prižge cigareto, ter se med grizljanjem spodne ustnice sprašuje, ali mu naj pove, kar rovi po glavi, ali pa pač ne. V postelji je lahko tako zabavno. Pozna njegovo mater. Nekje ima shranjeno njeno telefonsko številko, nekajkrat ste šli celo na kavo. Pravzaprav ne, celo spoznala ga je prek nje, nekaj v zvezi s službo ali glasbo. On reče Jezus Kristus. Ona zavzdahne in se pretegne. V postelji lahko tako zabavno. On dalje. Fak. Ona v stran. Ja kaj pa zdaj? Za eno samo gesto upornega nadangela je izničila ves trud moških, fantov in dečkov, da bi iz prostorov njihovega parjenja pregnali lastne materje. Kot živino jih je privedla nazaj. Moja pizda je srečna. Hvala. Alojzija, prej si že malo načela to večno vprašanje med primerno in neprimerno literaturo, kar se pri nas vsake toliko časa pojavi z določenimi tako imenovanimi mladinskimi deli, za katere se potem izkaže, da pravzaprav jih avtori ali pa avtorice niti niso namenili mladini, ampak ker so junaki, junakinje, mladi ljudje, nekako dobijo to oznako in potem je vedno cel problem. Ne? V čem je pravzaprav potem tako velik problem, ali je to neprimernost, ali ta literatura res lahko pohujša mlade ljudi, ali jih
kako drugače poškoduje, ali pa gremo oče tudi kdaj za dela, ki so umetniško neprepričljiva. Ja, se v bistvu si že ti vse odgovorila skoraj. Jaz bom zdaj sam še povezala. Pri pornografiji, zdaj ne bom delala definicij ne, vseh, pri pornografiji gre tudi za to, da je to običajno trivialno delo. In zaradi tega se to dejansko označi, da se ga izloči tudi iz recimo razpisov, a ne, pornografija se ponovati ne sponzorira oziroma financira, ne, ne gre preko razpisov in tako naprej. In če mi označimo delo za pornografsko, smo ga s tem degradirali. Se pravi, smo rekli, ni primeren za šolska branja, ni primeren za kanon in tako naprej. Ne. Zaradi tega je tudi pomembno poznati mejo med erotiko in pornografijo. Problem se mi zdi, da je ravno v tem, da se gleda, recimo zdaj, če imamo romane pred očmi, vedno samo zgodbo. A ne? Teorija pripovedi pa pravi, da moramo biti na več elementov pozorni, največ, mislim, zdaj bom to skrajšala na dva, a ne? Torej, na zgodbo in na pripoved. In zdaj v tem primeru, ne, ko si že prej nakazala Bezlaja, ne, gre za to, da so bili vsi spet pozorni samo na zgodbo, ne, da gre za pač spolno zlorabo, a je to primerno ali ni, jaz mislim, da je primerno o spolnih zlorabah govoriti, a ne, to sploh moramo govoriti tudi na nižji ravni, se pravi tudi v osnovnih šolah, v srednjih šolah in tako naprej, zaradi tega, ker je tega v Sloveniji ogromno. Seveda pa tu mora biti strokovnjak zraven, se pravi učitelj, ki bo recimo to potem tudi razložil, ki bo povedal, ne, in mislim, da recimo tu ni bil problem, da bi bil roman pornografski. Ne. Je spet drug problem, da če avtor meni, da to ni mladinsko, pa ga drugi dajo v mladinsko, ne, to spet je pač, on ni niti mislil napisati mladinski roman, to je spet druga stvar. Ne. Ampak ena stvar je pa, da absolutno ni roman pornografski, ker pornografija pomeni, da hočemo zburiti samo telo in recimo s pornografsko redukcijo, ne, ko sem prej govorila o pornografski redukciji, lik zreduciramo na spolne organe. Se pravi, nekdo je sicer lep moški, ne, ampak ga opišemo, njegov obraz, samo zato, da potem penis opišemo na koncu, ne, ker je velik, je vlažen in tako naprej. Se pravi, ukvarjamo se s spolnimi organi in se zreduciramo celotno karakterizacijo na spolne organe. Tega absolutno v Bezlaju, torej v njegovem romanu, ni. Bi pa mogoče nekaj druga, kar si na koncu rekla. Ne? Torej, pornografija pa ni primerna za mladino, zaradi tega, ne? Mislim, za zelo mlade. Ne? Kot sem rekla, vsak ve, kdaj nekaj vzame, ampak da bi to recimo množično brali, zakaj ne? Ker je škoda, da berejo nekaj, kar je trivialno. Imamo ogromno trivialnega, zakaj bi to zdaj vsi brali, ne, učitelji se potrudijo, pa recimo prebirajo nekaj, kar je kvalitetnega, šele skozi kvalitetno erotično, tudi lahko kvalitetno pornografsko, sam dobro, zdaj za osnovno ne bomo to brala, ne, se lahko recimo marsikaj nauči. Problem pri recimo tem romanu Bezlajevem je, da je kar dost drugač roman, recimo odpira zelo pomembne teme, se mi zdi, v teh temah je recimo potrebno govoriti, ampak to kar na trivialen način marsikdaj poveja. Ne? Tako da absolutno ni pornografski, je pa vprašanje, koliko je umetniško prepričljiv. To je to. Ne? Davorin. Ja, mislim, mogoče podobno, kot sem prej omenil pri apokalipsi zdaj. Ne? Definitivno to, da so glavni junaki otroci, to še ne pomeni, da je to literatura za otroke ali pa mladostnike, a ne, kar pogledamo recimo Gospodarja muh ali pa Stand by me od Stephena Kinga ali pa It od Stephena Kinga. Ali pa Peklenska pomaranča, ki ja. So junaki 14-letniki, tako, pa ja. To ni mladinski roman, nikoli bil. Ja. Absolutno. Tako da to je zelo slaba definicija za moje pojme. No. Mogoče bi tukaj omenil še to, da jaz nekako na, recimo, če se osredotočim na pornografijo, kot si je bila zelo opisana, ne,
To nikoli ni bil moj prvi vzgib, to je prej pač neka dodatna vrednost. Ne? To nekako iščem. No? Iščem in v svojem delu in v delih drugih. Ne? To neko stimulacijo, neko draž, ampak ne, da je samo to. Ne? Iščem to, da je to nekakšen vrhunc, nekakšen skupek, povzetek, vrh. Vseh možnih prepovednih postopkov in psihologije, ki leži zada. Ne. To me zanima in kot nekoga, ki dela na outputu in kot nekoga, ki išče inpute. Ne. Pa mogoče še eno vprašanje. V današnjih časih, ne, ko imamo in elektronske oblike knjig in ko krožijo eni PDF-i, ki se na polno skrivaj berajo, zato da pač ne plačaš knjige, ne. A je mogoče sploh kakšno delo še prepovedati oziroma verjetno bi bil itak kontraučinek? No, v teoriji jaz mislim, da ga je mogoče prepovedati, ampak kakšen učinek bi to imelo, mislim, tudi recimo ta film Dogma, ne, ki je, mislim, da je katoliška cerkev prav zakupila ne vem koliko prostorov v ne vem, časopisu, kot je recimo New York Times, ne, v nekakšen proti kontra reklama, ne, da je ta film je pa katastrofa. In kaj so naredili? Ne, obisk so povečali, a ne, čez vse pričakovanja tistih, ki so dejansko ta film naredili. Tako da, v bistvu, če se kaj tajega zgodi, je to v bistvu verjetno še dobro za samo delo, ne nujno za avtorja, ker lahko ima kup težav, ampak za samo delo pa mislim, da bi kaj tajega sem povečalo branje, zanimanje. Ampak se pravim, zdi se mi, da v teoriji možno, ampak v praksi ne vidim, kako bi do tega prišlo. No. Jaz bom kar dobrega starega Cankarja zdaj ponovila. Cankar je rekel, da morala pa literatura ne gre sta skup. Ne. Se pravi, dajmo ločvati te stvari in glede na to, da je bil on celo religiozen, ne, je bil zelo, zelo napreden, da je znal te stvari ločiti in stalno so mu govorili, lej, se ti dobro pišeš, sam nisi za Slovence, ne? Ti nisi primeren za Slovence, ker on so moralni, ti pišeš pa nemoralno. Ne? Se pravi, šele pol, čez 20 let se je dojelo, da vendarle je to kvalitetno. Ne? Jaz mislim, da ne tok, vsaki temi se lahko piše. Recimo je en super roman, ki ga je Poljak Mislevski napisal, roman o kuhanju fižola. Se pravi, tema je kuhanje fižola. To bi rekli, to je čist banalno, zakaj nas pa to bo zanimala, ne? Ampak okrog tega, kako on lušči fižol moški, ne? Tudi ta sprevračanje vlog spolnika, ne? In moški se pogovarja in dva moška sedita ob fižolu in ga potem kuhata in se pogovarjata. Cel roman je genialen, ampak je samo fižol, kuhanje fižola, ki se seveda, in potem zgodbe, ki se napletajo okrog tega kuhanje fižola. Torej, incest, te stvari, ne, ki so se zdaj zelo govorile, spolna zloraba, o tem je absolutno treba pisati. O tem je treba pisati in to je treba dati tudi v mladinsko književnost, vse posod, recimo, tu bi zdaj jaz tvoj roman, zdaj ne moram im, ker ti tu sediš, ne, ime mi je Damje, ne, to je čist na drug način narejeno, recimo res tudi umetniško prepričljivo, se pravi, da mi zvemo o incestu, tako, da dejansko ni treba ga čist natančno opisati, ampak da ugibamo, a se je zgodilo, a se ni zgodilo. Pa recimo vse kar nekaj vas tole sedi, ki pišete, bi vas vse lahko pohvalila, da zelo dobro erotično literaturo pišete. In se mi zdi, da je treba malo gledati, kako je to, se pravi. Ne, ne kaj, vsem je, lahko pišemo, ampak kako potem to naredimo. A res samo hočemo nekoga zdražiti, ali hočemo še kakšno drugo stvar, subverzivno povedati, napake družbe upozoriti, recimo, kar kol narediti. Ne? To se mi zdi bolj pomembno, recimo. Sej tudi, zdaj smo pač, recimo, ogromno je bilo že nagrajenih stvari, ne? Zdaj se pač po krivici izpostavlja samo ta romana, ne, o katerem smo prej govorili. Je bilo že kar nekaj romanov nagrajenih, ki tudi niso bili tako kvalitetni, pa se ni toliko o tem pisalo, pa se recimo toliko razpravljalo, ko se zdaj. Ne.
To se pravi, gre za eno kompleksnost, tako rekoč, tudi pri tem. No, zdaj pa vprašanja, komentarji iz občinstva, prosim. Alojzija vas je že pohvalila, tako da se izkažite. Mikrofon. Svinjepisje, ali kaj je bilo svinjepisje? Da zdaj so ugotovili, da so svinje strašno inteligentne živali in recimo v Franciji že delajo neke vrste zdravljenja s svinjami na ta način, da pacient se poskuša čustveno približati svinji in da se s tem zdravi svoje anksioznosti. Tako da ja, mislim, gre po moje eno v korak z drugim. Da pada tabu pred erotičnim pisanjem in da svinje pomagajo zdraviti človeške anksioznosti. Ampak to je res, to ni hec. Ja. Sej, verjamem, ampak takrat, ki je bilo to napisano, ne, svinjepisje, je bilo pa grozno mišljeno kot diskriminatorno, ja. Ja, tudi oni so imeli v tej starejši francoščini nekaj tazga kot grdo pisanje, nekaj v tem smislu, no. Ja, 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 kot grdo pisanje nekaj tazga je. To je bilo konec 19. stoletja. To so predstavniki predvsem RKC, se pravi, ker vedno je bila cenzura, ne, vedno se torej cenzurirajo stvari in so predvsem, recimo Maren je pisal recimo o tem, da smo Slovenci resni in pošteni in takih pesmi, on je rekel, on je pa, ni uporabil te besede, ampak je napisal prezaljubljenih, ne, prezaljubljenih pesmi ne rabimo. Je napisal, ne? Torej, ni upal uporabiti, ne, svinjepisje so drug uporabljali, on je pa mislil, ok, tudi to ne bom, ne, pa je rekel, da Slovenci prezaljubljenih pesmi ne rabimo. Sam dober, da ga nismo poslušali in smo potem dve let potem Klinček lesnikov, ne, nismo omenili, Klinček lesnikov je pri nas nekaj tazga kot seveda Crven ban, samo da je Crven ban ima znatno več pesmi, pa mogoče so tudi malo bolj žmohtne, no, kot Klinček lesnikov, ampak tudi Klinček lesnikov ima zelo zanimive izraze, sej že sam izraz za penis je Klinček, ne. Tako da, evo. Ja, tak, čudovit evfemizem, prezaljubljeni, ja. Še kakšno, izvoli, mikrofon, da bomo slišali tudi na posnetku. Spomnila sem se še na to Prešernove, ne, te Fuke Krancem v kratek čas, tam to po moje ni bila taka uspešnica, se ne vem, kdo ve. Mislim, ja, to, ja, to je bila velika uspešnica in lahko rečemo, da imamo tudi en fenomen, ker mi smo prej pravzaprav izdali pornografske pesmi, a ne, to so pornografske. Šele 2008 sem pa jaz potem izdala zbirko erotičnih pesmi V tebi se razraščam, torej antologijo. Sem pobrala iz vseh, ki so bile že objavljene do takrat, a ne, iz knjižnih zbirk sem naredila antologijo in to je eden izmed redkih, tako da smo tukaj pa lahko rečemo, evo, smo pa kar v redu, a ne, smo pa najprej pornografske, da, pa se nam to ni zdel tok in ta knjiga je bila razprodana, ja. Ja, ja, je bila kar uspešnica. Drugač sem hotela nekaj drugega, no, vprašati, sam slučajno sem jo to posvetila. Ne vem, če ima kdo, kakšen komentar, zdaj se mi je zanimiv, kako se to, pač razlika med pornografijo pa erotiko, če sem prav razumela, gre tudi za to, da je pač ta pogrošnost vezana na to, da gre sam za seks pa nič drugega, ne. In se mi zdi skrajno zanimivo, kako to zmer rab nekaj zraven, ne, če pa pišemo samo družbeni kritiki, oziroma sam pač o socialni situaciji, pa to že samo po sebi zadostuje, ne vem. Tako,
zanimivo je to, da če je zreducirano na zgolj in samo telesnost, potem se nam to zdi premalo. No. Mislim, hvala sem vprašati, če imam dokumentar. Ja, mislim, se prej nisem v bistvu šla v definicije, ker pol bi že skoraj šla v predavanje, ampak erotika, ne, to je definicija erotike, je, da združuje ljubezen, duhovnost, telesnost, imaginacijo in inteligenco. Se pravi, vse mora imeti erotika. Telesnost je prevladujoča, medtem ko v ljubezenskih je duhovnost prevladujoča. Ne? V pornografiji je pa telesnost prevladujoča tudi, ne? Tako kot v pornografiji, zato je torej pornografija in erotika imata prevladujočo telesnost. Zato počasih ne moramo čist natančno ločiti. Ampak pornografija nima toliko imaginacijskega področja, ima zelo mal domišljijskega, čustvenega in pa duhovnega. Erotika ima vse področja bolj prisotna, zato je bolj večpomenska, večplastna, jo štejemo za bolj umetniško. Ne? Pornografija je pa sicer lahko čist stimulativna, ampak ima obrazce in se na konc v popolnoma stereotipe, če je to tista pornografija, ki je. Ne? Tam moraš imeti tako in tako, skupinski seks je tam točno določen, kako gre. Ne? In tudi, ja, so obrazje, ne, tudi recimo pornografski film, če gledamo, ko pride inkasant, ne, pozvon, on sam reče, ja, jaz sem inkasant, ona reče, ja, a ste prišli računati, pa se že slečejo, ne, se pravi, imamo sam tri uvode in ker je spolni akt, je glavni namen in cilj. Medtem, ko je v pornografiji spolni akt samo namen, ne pa tudi cilj. A ne, ker ti v erotiki greš vedno proti, to se imenuje erotični klimaks, greš vedno proti vrhu, vrhuncu, tako kot v običajnem erotičnem stiku, greš proti vrhuncu, ampak ni treba, da dosežeš ta vrhunec in ni treba, da ga eksplicitno pišeš. Je skozi ena napetost, zato erotična literaturo tudi radi beremo, ker ima skozi suspens, je napeta, je bolj recimo kot pa, ne vem, samo družbeno kritična literatura, ne. Se mi zdi, no. Kjer ni vrhunca. Ja, kjer pa, v družbeno kritični pa ni vrhunca, no. Meni se pa zdi, da se je to preklopljen, da se malo s tem izrazi tudi manipulira, ne. Zmeri, kadar skušamo nekaj malo popeglati, rečemo, da je to erotično, ampak v resnici pač, če pa gledamo druge kriterije, pa pač ni, ne. Bimo rekli, ne vem, pač erotično staro rimsko slikarstvo, pa je sam fuk tam, ne. Pa ni apsolutno nobene presežne vrednosti, ne, pač, če smo čisti iskreni, ne. E, telo je lepo. Ja, ni nujno, da je lepo, ne. Zasuk je, samo pač malo je že razpadlo, ne, tista freska, ne. Grdo je tudi lepo, ne. Debelo je tudi lepo, se to moramo zdaj, ne. Ne smemo gledati tisti klasični, antični, ne, kjer je moralo biti telo tako suho, kot je zdaj, ne. Mislim, Rimljani so imeli že bolj, da... Mislim, kar hočem nekaj drugega reči, ja. No, da pač je pri pač erotiki, pornografiji, kakor jaz to vidim, je pač tudi... Zelo pomemben je tudi element produkcije, ne? Uh-huh. Čemu je to namenjeno. Ne? In tako, kot bomo skozi zgodovino zelo seksualno, eksplicitno produkcijo, ki je bila namenjena zgolj samo draženju, ne? Se jo zdaj pač pegla kot erotično, zaradi tega, da bi bila sprejemljiva za znanstvene razprave, naprimer. Ne? Ja, manipulira se tako vedno z izrazi. Ne? Jaz sem že prej rekla, da zaradi tega se večkrat nekaj, kar je pornografsko, imenuje erotično, zato da dobi subvencije in tako naprej lahko. Ne? Ali obratno, včasih pa nekdo nekaj, kar je dosti erotično, reče, da je tudi pornografsko, ker hoče pa več bralcev dobiti, recimo. Ne? Ker si nekako misli, da bo mogoče na ta način, če bo več eksplicitne erotike. Kritizirano kot pornografsko, da ima avtomatično več bralcev. Jaz mislim, da mora imeti nek element in to je predvsem, da mora zabavati čim širše občinstvo. Se pornografija zabava širše občinstvo? Ja, ni nujno. So tudi nišne žanri, ki niso nujno zabava za širše občinstvo. No, sej, sva se malo zapletla, ker je več pornografskih žanrov tudi, ne, tako da apsolutno. Eni se na smrt dolgočasijo, ko gledajo pornografske filme, eni ne, ne, zato pa pa če eni ne gledajo, eni gledajo, ne, to je pač druga stvar. Evo.
Brane, ki ga nisem prej posebej pohvala za njegove erotične pesmi. Predno povem, da se sploh ne strinjam s to debato o pornografiji. Naj povem, naj naredim pač malo reklame za Alef, ker sem seveda vedno skušal v ta to blatni dol prinesti čim več seksa. Sem pri Alefu in seveda tudi pri Lamdi izdal kar precej erotičnih ali pornografskih knjig. In zato vsem obiskovalkam in obiskovalcem podarjam nekaj izvodov trdo erotičnega romana, klasika modernega francoskega romana Alena Robb-Grieja, sentimentalni roman. Tako trdega, da je moral iti na trg v plastiki. Bi pa to rekel, no, da meni se zdi, da je izraz, da ima prvič, da je izraz pornografski postal preveč ideološki in drugič, da je dobil preveč negativni predznak. Zdaj, ko si omenjala študentsko revolucijo, mislim, da so bila 70. leta dosti bolj liberalna in tudi manj obremenjena z neko negativnostjo pornografskega. Po moje to tako kot pri kriminalki, imamo dobre, imamo slabe kriminalke. Imamo dobre pornografske filme, pa slabe pornografske filme. Imajo tudi po Evropi festivale pornografskega filma, recimo, kjer predvajajo izredno kvalitetne pornografske filme, ki bi seveda težko šli skozi neke komercialne kanale pornografskih filmov. Se pa s tem izrazom v bistvu preveč, bom rekel, manipulira ali moralizira. V glavnem je bilo ogromno in literature in slikarstva nekako zavračano ali nekako potlačeno z očitkom pornografija. Ne? Kolikor jaz vem, zlasti za francosko literaturo, ki je že tradicionalno bolj erotično usmerjena, se tam izraz pornografska literatura zelo redko pojavlja. Če boste iskali pač v francoščini pornografska literatura, boste zelo malo najdeli. Tam v glavnem govorijo vedno o erotični literaturi. Morda je to pač mehko erotična, trdo erotična, tako kot smo imeli tukaj kinematograf, kjer so najprej predvajali mehko erotiko, kasneje v slogi trdo erotiko. Mogoče tudi, mislim, res govorijo bolj o erotični, ker se mi zdi, da je to bolj literarno-teoretski termin, medtem ko je pornografski nekaj, kar prihaja čisto iz nekega drugega sveta, vsaj po moje. Mislim, je pa gotovo v kakšnih drugih kulturah, pa radi operirajo z izrazom pornografska literatura, pa seveda kateri krogi, ne? V določeni krogi jaz vem, da nekatere moje zgodbe v ZDA so okarakterizirali za pornografske in jih niso hoteli objaviti. So pa to, mislim, tukaj je tudi mal licemerja in hinavščine. To se pravi, nekaj, tako kot si ti rekla, nekaj je pred, mislim, nekoč bilo pornografsko, pa danes ni, pa je danes, ne vem, visoka kvaliteta. Ta roman je dobil nagrado najboljša erotična knjiga v Franciji, kjer obstaja tudi taka nagrada. Je pa seveda tudi res, da se določene knjige so prodajale, oziroma se prodajajo potem v plastiki, ali nekako po naročilu, ali pod pultom, recimo velik del v 70-ih letih so seveda lahko izšle, mislim, knjige so lahko izšle, niso se pa smeli recimo javno promovirati, niso jih smeli javno pač o njih govoriti in se je govorilo in pač naročalo v knjigarni seveda in so ti jo nekako
dostavili oziroma dali, prodali. Ne. Nekako bi se pa res bi zelo, sem zelo skeptičen do te tvoje razlikovanja med tako imenovano erotično literaturo in pornografsko literaturo. Zame pornografska literatura pravzaprav ni. Meni vse erotična literatura, je pa seveda lahko slaba, dobra erotična literatura, lahko je pač popolnoma plehka, tako kot je kriminalka ali pa katerikoli drugi roman. Mislim, med tem poezija, da bi bila pa prav pornografska poezija, to je pa še hujše. Mislim, to se mi zdi prav hudo, mislim, kaj bi to sploh bilo, ne? Ker ne nazadnje, jaz tudi lahko napišem pesem, kjer sem seks v celi pesmi, sem to meni zame ni pornografska pesem. In verjetno noben, mislim, kaj lahko vzburi. Poglej, mislim, ljudje smo si zelo različni. Eni drkajo na čist neke pasuže iz literature, ko se ti sanja, ne, da bi kdo lahko na to drkal. Ne, mislim, dejansko, ne, eni pa se ne vzburijo tudi ob najbolj obscenih prizorih. To je zelo različno. Jaz vem, bom kar priznal, jaz vem, da so me zelo v puberteti vzburjala knjiga Bratovščina sinjega galeba. Dobar večer, še z moje strani. Jaz sem se prej posvetovala z enciklopedijo Britaniko, kaj v bistvu pomeni pornografija in pomeni porni, po starogrško pomeni prostitutka, grafein pa vemo, da pomeni v bistvu pisati. Zdaj, ko sem tako poslušala, se mi zdi zelo zanimivo zamejiti oziroma vzpostaviti mejo med pornografijo in erotiko, ki je meni osebno tudi zelo težko jo vzpostaviti, ampak krati se mi zdi, da v različnih prostorih in v različnih časih je ta meja zelo, zelo drsljiva, zelo premična in sprašujem se v bistvu, kaj pomeni ta meja o našem odnosu do spolnosti nasploh, do seksualnosti. To je pač, ne vem, moje vprašanje, če je kdo kaj o tem razmišljal. Hvala. Jaz mislim, da s tem, ko cerkev pridobiva večjo veljavo v družbi, da se tudi meja, kaj je pornografsko in kaj ni, premika in sicer vse več in več stvari je pornografskih. Ne vem, jaz bi pa nekako tudi to naraščajoče moraliziranje glede vsega malo tudi povezal s temi opozorili, kaj je primerno za gledalce do 12 let pa do 16 let pa to, ne. In zadnji čas se spravim gledati Oblaki na cilj s Marijo, ki tam ni nič, ne. In potem je bilo, da ni primerna za mlajše od 12 let, mislim, kar je bilo itak nesmiselno, ker je bil film ob 11. zvečer, ne. Bi morali biti v postli mlajše 12 let. In potem jaz gledam, kaj bo v tem filmu takega, kar ni primerno za mlajše 12 let, pa sem mišljal, a je to kajenje? A je to kaj? Mislim, kaj, ne? In potem v nekem prizoru za 5 sekund se Juliet bi nož pač sleče in potem steče v jezero, ne? Ampak nič, nobene neke eksplicitne golote, tako da jaz mislim, da ne vem, da je zmeri bolj čistunsko, brez razloga v resnic, ne? Ne vem, v časih tega ni bilo, jaz ne vem, no, mislim, kaj zdaj to. Ja, jaz imam tudi tako občutek, recimo tudi to čiščenje literature za nazaj, ne, politično nekorektnih izrazov, mislim, zagovarjam zmeraj politično korektnost, ampak tudi se mi ne zdi prav brisati enih izrazov in kontekstov, ki so bili pač v 50-ih ali pa 60-ih letih. Lahko se seveda napiše, zakaj je to zdaj nekorektno ali pa da gre v bistvu, ne vem, za prikrit raksizem ali seksizem, ampak se mi zdi pa nedopustno spreminjati za nazaj, ne. Ali pa, ne vem, recimo tudi to, da je vse več
opozoril, recimo jaz vidim že kdaj celo po sporočilih ali elektronskih, ki recimo, ki se pošiljajo, da včasih kakšno opozorilo, pozor, eksplicitne vsebine, glede ne vem česa. Ne. Ne vem, se mi zdi tudi eno tako spodbujanje neke mehkužnosti, ne. Po drugi strani pa se mi zdi pa neznosna krutost, ne, ki smo jo pravzaprav tudi vse bolj deležni in da to čiščenje ne pomaga, ne, to hočem reči. Ne. Ja, v bistvu tudi bi jaz sem dodal, da ta opozorila, to je pač, verjamem, da se določena dela, določeni mediji, določene oblike sporočanja, a ne, kjer so mogoče ta opozorila res na mestu. A ne. Posle se pa pač stvari, kot se to rade zgodi, se se pač razrasle, nekako se se prijele in se nadaljujejo same od sebe in se pač to razrasle recimo v, v take filme, kot ste prej omenil, a ne, ali v elektronska sporočila in to. To je pač en tak, za moje pojem, en tak neglih najboljši, ampak precej naraven primer, kako se stvari razvijejo, kakšne hude teže jim ne dajem, zdi se mi pa več kot malo neumno, no. Jaz bi bil tukaj malo priden, jaz bi, bi temu dal vsem zelo veliko težo, ker to lahko postane zelo skrajno. In mislim, bi bil jaz tukaj vsem malo priden in na to pozoren in se poskušal temu upirati. Ne samo tako malo zamahen z roko, da, ker to ne bo šlo samo od sebe stran. No, se na vse zadnje, ta opozorila, mislim se, jaz sem on toliko, jaz sem rojen 84, jaz se jih praktično takšnih ali pa drugačnih opozoril se spomnim že od otroštvo, ven, se pravim, no, zle, seveda smo si različni, ampak mene, aj pa v moji družini, nikogar nikoli nikaj tega ostavilo. Ne. In zle, sem zaradi tega odrasel boljši, slabši, bolj zakompleksen, manj zakompleksen, kdo ve. Ne. ne vem to. Ja, mogoče pa to kaže, ne, ker je bilo prej rečeno, ravno to, da se ta, to je ta moralizem, ne, ker mora biti vse posod etične komisije in etične komisije ugotavljajo, a smo mi pravilno naredili ali nismo naredili, kaže na, en, na eno hudo pomankanje etike danes. Ne. Zaradi tega se potem mora dajati te navidezne signale, se pravi, vse mi smo etični, ker skrbimo za vas, kaj gledate, kaj jeste, kaj delate, kako se ljubite in tako naprej. Ne. Vse smo vam mi vse povedali. Ne. Se pravi, upoštevajte, kar smo vam mi povedali, pa bo vse v redu. Ne. Glede na prejšnjo je pa Brane zdaj šel, pa ne, ne bom odgovarjala. Se pravi, to, kar sem prej rekla, te razlike med ljubeznjo, erotiko in pornografijo so pač pri pomočki, ne? Sej ni treba, da jih upoštevamo, ampak kadar pa moramo razmejevati, recimo, če hočemo, to gre predvsem, ko dajemo etikete, ne? Če, ravno zaradi subvencij in tako naprej, se mi pa zdi, da tu, tu pa mogoče rabimo to, no? Ker če inštitucija to rabi, a ne, je, zaradi tega sem, sem jaz, ko sem pač te razlike delala, gledala, kako je to v literarni vedi. Nisem gledala vse povsod, v sociologiji, v politologiji in tako naprej, ker je tega preveč. A ne. V literarni vedi je zdaj tako, ampak to se skozi spreminja. Zato so tista dela, ki so bila pre 50 leti pornografska, so zdaj karakterizirana kot erotična. Tako da dejansko slaba novica je, da razlike so, a ne, dobra novica pa je, da se te razlike spreminjajo, ampak mene bolj to skrbi, ne, medijsko označevanje nečesa, ne, in, in medijsko špekuliranje z vsem, recimo že tale minus 8, ki je bil, a ne, se je napovedoval, da je najhujša katastrofa, kar nas je lahko doletela, recimo, ne. To se mi zdi mal, mal večji problem, kot ali lahko čisto natančno mejo postavimo med erotiko in pornografijo, ali ne. Ne. Pa tako in tako vsak to pri se postavlja vedno, ne. Se tudi, če ti nekdo pove točno, kako je, imaš ti pravico, da vedno še po svoje postaviš. Brane, zdaj sem ti še odgovarjam. Ampak te, torej te meje, ki sem jih pa prej povedala, so pa tiste, ki jih nisem jaz ugotovila, ampak
so jih tudi drugi ugotovili, ne? Se pravi, jaz sem jih samo povzela pa dala skupaj v en sistem, ne? Ja, dobro, jaz mislim, da bi lahko počasi zaključili. Lahko se pogovarjamo še ob kozarcu. Jaz vas vabim še na bodoče večere Zakotja literature, kjer bomo govorili še kaj in o lezbični literaturi. Imeli bomo bralne vaje in bomo brali tekste o buzeriranju iz 19. in zgodnjega 20. stoletja. Povabili bomo tudi zakotno avtorico Natašo Sukič z novim romanom in še marsikaj. Skratka, spremljajte na spletni strani in na Facebooku Pritličja. Alojzija, Zupan Sosič in Davorin Lenko, obema hvala, bila sta krasna sogovornika. Tebi še naprej veliko uspehov v raziskovanju, tebi, Davorin, uspešen splavitev, ne splav, splavitev, s knjigo, pa tudi, če bo uspešna, vem, da ne bo trivialno zaradi tega. Kot rečeno, pa brane oziroma, a je Alef ali je Lambda? Alef, zbirka vam podarja sentimentalni roman. Doma lahko vzamite se jo in potem lahko doma snamete celofan in berete. Hvala. Thank you.